Z Aptom sodelujem že od vsega začetka, oziroma z Matjažem sodelujem še iz časov, preden je Apt sploh nastal. Tako da to datiram, ne vem točno v kjero letnico, ampak 20 let zagotovo že. Sveda ni konstantno, v mestu tudi malo kakšne pauze, ampak načeloma ja. Tokrat je moja vloga na treh delih. Poleg tega, da sem koreograf v predstavi, mi je Matjaž dodelil dve vloge, ki sta sicer manjši, ampak kar se mene tiče pomembni, to je stražar in glasnik. Ne gre za to, da se jaz prelevim v drugo osebo, ampak čez eno osebo nekako združujem oba lika. Premiero imamo 11. aprila v Aptu in seveda vsi vabljeni normalno, v čim večjem številu.